Spoštovane novinarke, spoštovani novinari in ostali prisotni, en prisrčen pozdrav tudi v mojem imenu. Moram povedati, da biti minister v vladi dr. Roberta Goloba je bila zame izjemna čast. Doživel sem ogromno nepozabnih trenutkov, tudi tukaj med vami. In predvsem pa je najlepše takrat, ko začutiš in seveda slišiš, da s svojim delom pripomoreš k temu, da je Slovenija boljša, varnejša, uspešnejša država. Država, v kateri je lepše in seveda boljše živeti. Julija leta 2024 je zagorelo na Krasu. Ko smo zagledali prvi dim, smo Primorci takoj začeli podoživljati grozo iz leta 2022, ko smo bili skoraj cel teden ujetniki požara. Ampak ni bilo tako kot leta 2022. Prileteli so airtraktorji, naša nova slovenska letala in požar je bil obvladan v nekaj urah. Zakaj sem pravzaprav začel s to zgodbo? Zato, ker mislim, da je to, kar smo naredili z nakupom teh letal, vzorčen primer tega, kaj je naloga vlade. Omogočati. Ustvarjati pogoje za to, da izurjeni, strokovni, izkušeni ljudje lahko opravljajo svoje delo. In podobno sem razmišljal ob naših regijskih obiskih. Kamorkoli smo prišli, so nam župani, podžupani, občinski svetniki, direktorji ustanov, pa ne glede na to, kakšno je bilo njihovo politično prepričanje, iskreno povedali, da še nikoli niso uspeli narediti toliko naložb, toliko projektov kot pod to vlado. In ko greš na teren, ko greš med ljudi, se izkaže, da je politično prerekanje eno, drugo pa je realnost. In v realnosti je pomembno, da vsak oddela svoje. Vsi ministri te vlade smo razmišljali predvsem o tem, kaj ljudje potrebujejo. Kaj moramo oddelati za to, da bo obnovljena cesta, da bo dokončan most, da se bodo odpirale nova tovarna, da bo dovolj učiteljev, medicinskih sester, da bojo višje pokojnine, da bodo višje in plače. In oddelali smo tudi za cilje, ki niso tako vidni, niti ne prinašajo toliko političnih točk v priljubljenosti, ampak so pomembni za našo prihodnost. Dvig sredstev za raziskave in razvoj, ki ga je izvedla ta vlada, bo učinkoval še desetletja. In iz tega denarja bodo rasli naši prihodnji vrhunski znanstveniki, naša prihodnja tehnološka podjetja. Pred nekaj meseci sem bil v Gorici, v Italiji, kjer je novogoriška univerza, slovenska univerza, obnovila stavbo sredi mesta in jo spremenila v študentski dom. Tam so zdaj nastanjeni študenti iz celega sveta. In to je tisto, kar potrebujemo. Naložbe v našo samozavest. In spet je tu vloga vlade, da podpira to drznost in to ambicioznost. In tudi božičnica je bila politična tema. Argumenti za in proti so bili pogosto zelo abstraktni. Vsi smo dosti filozofirali in vsi smo nekako pozabili na človeka, na državljana, na delavca, ki je, in to velja za marsikoga, prvič v življenju dobil božičnico. Mogoče komu v prvi vrsti niti ni bilo za tistih 600-700 evrov, ampak za občutek, da je cenjen. Da ga družba vidi, da spoštuje njegovo delo. In jaz nikoli nisem maral govoriti ali slišati, vlada je dala. Saj v resnici imajo prav tisti, ki pravijo, da vlada ne da, da samo razporeja denar davkoplačevalcev. Ampak bistvo dobre, odgovorne vlade je, da sredstva, ki so vedno omejena, razporeja s pogledom in razumevanjem do vseh ljudi v tej državi. Ne samo do tistih, ki so najbolj glasni in lahko celo izsilijo ali si kupijo kakšno uslugo, ampak do vseh ljudi. In njim je težko poslušati kritik, sploh ne. Vedno sem šel z veseljem tudi do podjetnikov, do obrtnikov, do gospodarstvenikov, tudi ko so imeli povedati marsikaj zoprnega. Tudi nisem človek,
da bi trdil, da smo bili vsi perfektni, da nismo delali napak. Ampak vedno smo poslušali in smo se prilagodili. Obljubili smo dialog in smo ga izpeljali. Tudi ko je bilo težko. Najprej seveda dialog znotraj koalicije, kjer smo znali ohraniti razlike, ker razlike so dragocene. Ampak najti dogovor. Nato s socialnimi partnerji, stroko, s civilno družbo in seveda z državljani. Nas nikoli ni bilo strah referendumov. In tudi zato so nam kdaj posmehljivo rekli, da smo si premisleni. Meni se ta posmeh zdi majhna cena. Če popraviš smer, popraviš rešitve, ker poslušaš ljudi, ker upoštevaš njihove pomisleke in potrebe, potem to ni neodločnost. To je odgovornost in spoštovanje državljanov in do naše države. In za konec, če smo kdaj spremenili smer ali traso, pa se nikoli nismo odrekli našim vrednotam in našim ciljem. In čeprav v drugačni vlogi, še vedno zelo odgovorni in zelo častni, bomo tem ciljem zagotovo ostali zvesti še naprej. Iskrena hvala za vaše tvorno sodelovanje. Veliko čast in veselje mi je bilo biti govorec Vlade Republike Slovenije. Veliko čast mi je bilo biti minister in seveda iskrena hvaležnost v mojem imenu in v imenu vseh ministric in ministrom, da nam je predsednik Vlade Republike Slovenije dal to možnost in priložnost. Zdaj bi pa tukaj zraven povabil še glavnega akterja zadnjih 4 let, predsednika Vlade Republike Slovenije in oba podpredsednika, Luko Mesca in Klemna Boštjančiča. Med nami pa naj povem, da ni ministrice Tanje Fajon, ki je tudi službeno odsotna. Dober dan. Evo, in prvi prevzema besedo najmlajši podpredsednik Luka Mesec. Izvoli. Okay. Najlepša hvala in dober dan. Danes, kot veste, je bila sklepna seja vlade in ob sklepu je vredno povleči črto, kje smo po 4 letih. Zdaj, ne glede na kritike, ki so na vlado letele po 4 letih, lahko s treznim očesom na koncu tega obdobja pogledamo na Slovenijo in z veliko samozavestjo rečemo, da je Slovenija v bistveno boljši kondiciji, kot smo jo prevzeli. Mislim, da ni pretirana trditev, da je naša vlada dokazala, da lahko gospodarski razvoj in blaginja hodita z roko v roki. Temu pritrjujejo konec koncev številni mednarodni indeksi, pa če jih nekaj naštejem. Indeks človekovega razvoja, po tem indeksu smo 8. v Evropski uniji. Po indeksu sreče smo 10. v Evropski uniji. Po indeksu družbenega napredka smo za 3 mesta napredovali in smo 10. v Evropski uniji. Po zadovoljstvu z življenjem smo 2. v Evropski uniji, pred nami je samo Danska. Po stopni revščine med otrok smo najboljši na svetu, imamo najmanjšo. Po indeksu miru smo 9. na svetu, to pomeni varna država, in po indeksu kakovosti otroštva smo 8. na lestvici UNICEF-a. Mislim, da te številke praktično povsod se uvrščamo med 10 držav na svetu. Same po sebi govorijo, da je Slovenija zelo dobro stoječa država z zelo visoko blaginjo in zelo visoko kakovostjo življenja. To blaginjo smo v našem mandatu tudi bistveno izboljševali. Če pogledamo, kako so rasle plače in pokojnine, so podatki prav tako zgovorni. Naša politika je bila usmerjena v rast plač. Ključni vzvod za to je bila minimalna plača, ki smo jo povečali iz 1074 evrov leta 2022 na 1481 evrov bruto letos. To pomeni 407 evrska rast. Zdaj, kakšen kritik bi rekel, da smo povečevali samo minimalno plačo, ampak če pogledamo povprečno plačo, bomo ugotovili, da se je ta povečevala še hitreje od minimalne. Če se je minimalna povečevala za 407 evrov,
v mandatu bruto se je povprečna plača za 580 evrov. Iz 2024 evrov leta 2022 na 2606 evrov letos. In po rasti povprečne plače, po znesku povprečne plače smo prehiteli celo Južno Evropo, smo pred Italijo, Španijo in Portugalsko. To je zelo pomenljivo, kje Slovenija danes v Evropi kotira. V podobnih gabaritih so se povečevale tudi pokojnine, če omenim samo en podatek. Povprečna pokojnina, ki jo upokojenec prejme za izpolnjena oba pogoja, se pravi starostni in pa 40 let dela, se je povečala za 250 evrov neto iz 977 na 1227. Kljub temu gospodarski kazalci stojijo in so solidni. Gospodarska rast v prvem četrtletju letos je v Sloveniji višja od povprečja v Evropskem monetarnem območju in v EU 3,1%. Po AIPES-u so podjetja lani beležila rekordne dobičke 7,3 milijard, kar je za 13% bolje kot leto prej. In v nasprotju s tem, kar govorijo kritiki, da se povečujejo dobički samo v zavarovalništvu, financah, bančništvu in farmaciji, se je po AIPES-u najbolj povišal neto čisti dobiček mikropodjetij in sicer kar za 51% lani. Zaposlenost je bila cel mandat najboljša v zgodovini Slovenije in je tudi danes zelo solidna. Brezposelnost je 43 tisoč v letošnjem letu, kar je recimo trikrat manj, kot je bila leta 2012, ko sem se sam odločil za vstop v politiko. Takrat je bilo brezposelnih 125 tisoč in govorilo se je, da je naravna stopnja brezposelnosti v Sloveniji 60 tisoč. Letos jih imamo 43 tisoč. To veliko pove o uspehu politike zaposlovanja in enako veliko o tem pove, kako smo uspeli zmanjšati število dolgotrajno brezposelnih. Leta 2022 jih je bilo 37 tisoč, letos jih je samo še 17 tisoč. Dolgotrajno brezposelnih, težko zaposljivih oseb. Tudi invalide smo uspeli bistveno uspešneje zaposliti kot prej. Leta 2022 je bilo brezposelnih 8700, letos jih je 6100. Ob tem bo minister za finance povedal, kakšna je slika javnih financ, prav tako solidna, in bonitetno oceno smo uspeli zvišati iz AA- na AA, k čimer so pridedale reforme. Bili smo namreč po izgubljenem desetletju ali več reformna vlada, ki je svoje projekte tudi uspešno dokončala. Sam bom izpostavil predvsem področja, ki jih je pokrivala stranka Levica, kultura, kjer mislim, da lahko rečemo, da smo jo postavili v središče družbe, bistveno dvignili nivo kulture, kulturnih ustvarjalcev, samozaposlenih v kulturi in dokončali številne projekte v kulturni dediščini. Upam pa, da bodo naši zanamci uspeli dokončati projekt Drame, ki smo ga uspešno vsaj nastavili. Pokojninska reforma bo obstala. Včeraj je kandidat za ministra za delo in gospodarstvo na hearingu sam pohvalil kot dober dosežek vlade. Torej pričakujem, da bo tako, kot je začrtan pokojninski sistem do leta 2045 tudi obstal. Glede dolgotrajne oskrbe smo poslušali številne kritike v predvolilni kampanji, ampak včeraj na hearingu je gospa Ribič, kandidatka za ministrstvo za demografijo, kamor bo umeščena tudi dolgotrajna oskrba, v bistvu povedala, da nobenih resnih sprememb na tem področju ne načrtuje, torej bo tudi ta reforma obstala. In na stanovanjskem področju smo uspeli vzpostaviti sistem, ki je zmožen zgraditi v današnji situaciji že skoraj 2000 javnih najemnih stanovanj vsako leto, toliko bo leto šlo projektov v gradnjo. In tudi bodoči vladi priporočam, da tega sistema ne spreminja, ker če je resna z enim od svojih ciljev, to je demografska politika, je stanovanjska politika, se pravi zmožnost, da si mladi najdejo dostopen dom, njen temelj. Na tej točki bi se ob izteku rad zahvalil predsedniku, podpredsednikoma, vsem ministrom in neštetim sodelavcem v vladi
ki so nam vseh teh 4 letih pomagali in omogočili, da smo te projekte nastavili, izpogajali in uspešno dokončali. Hvala lepa. Hvala. Besedo prevzema kolega Boštjančič. Izvoli, Klemen. Hvala, Matej. Torej, Slovenijo zapuščamo z javnimi financami, ki so stabilne in pripravljene na prihodne izzive. V času tega mandata smo se soočili z vrsto kriz. Z najvišjo inflacijo v zgodovini evroobmočja, z energetsko krizo, največjo naravno nesrečo v zgodovini naše države, vrsto geopolitičnimi negotovostmi, ki so vse to imeli negativne posledice na javne finance. Kljub vsem tem krizam smo uspeli ohraniti fiskalno stabilnost države. Ne samo, da smo ohranili fiskalno stabilnost, tudi prav vse mednarodne organizacije nam to priznavajo, od bonitetnih agencij, kjer so čisto vse v zadnjih 18 mesecih izboljšale bonitetno oceno Slovenije, pa tudi vse druge relevantne mednarodne organizacije. Torej, Slovenija ostaja država z dobrim dostopom do financiranja in visoko stopnjo kredibilnosti na mednarodnih trgih. Vesel sem, da navkljub temu, da je bilo predvsem v predvolilnem času ves čas neprestano strani takratne opozicije ponavljanje informacij o menda katastrofičnem stanju javnih financ, čemer so tudi nekateri mediji zvesto sledili. Sem vesel, da vsaj zdaj v zadnjih tednih se vendarle stvari tudi v medijih malo bolj izkristalizirajo, tudi če ste poslušali predstavitev novega prihajajočega ministra za finance, kako je on opisal trenutno javno finančno situacijo in je jasno povedal, da je daleč od tega, da je katastrofična. Seveda pa izzivi so in od tega tudi jaz nisem nikoli bežal in nikoli nisem tega zanikal. Poleg tega, da smo obdržali stabilne javne finance, smo v zadnjih letih zelo intenzivno delali tudi na mednarodni prepoznavnosti. Slovenija je danes precej bolj vidna in slišana, ne samo v evropskih, ampak tudi širše finančnih krogih. Aktivno smo sodelovali pri oblikovanju novih evropskih fiskalnih pravil, pri razpravah o konkurenčnosti evropskega gospodarstva in pri razvoju kapitalskih trgov v Evropi. In pokazali smo, da tudi kot majhna država imamo lahko zelo glasno in pomembno besedo na mednarodnem področju. Nadaljnje smo krepili prisotnost Slovenije na finančnih trgih, uspeli smo diverzificirati vlagateljsko bazo. Slovenija danes velja za državo z najbolj razvito načinom in metodologijo izdajanja obveznic. Odpiramo in veljamo v svetovnem merilu za pionirje na vrsti novih modernih instrumentov. Še posebno pozornost smo posvetili kapitalskemu trgu, področju, ki je bilo pravzaprav od osamosvojitve Slovenije zanemarjeno. Vesel sem, da nam vsaj tukaj tudi ljudje, ki se s tem ukvarjajo, to tudi glasno priznavajo. Naslednja stvar, ki bi jo posebej izpostavil, je načrt za okrevanje in odpornost. Osebno sem že od vsega začetka velik podpornik tega načrta, tako imenovanega principa korenčka in palice, ker evropske države sredstva dobijo samo ob pogoju, da izpolnijo vnaprej napovedane reforme in da hkrati seveda tudi izpeljejo projekte, ki so jih napovedali. Slovenija je danes ena od najuspešnejših držav glede črpanja teh sredstev in še posebej v zadnjih tednih, tudi po volitvah, smo se zelo trudili, da naredimo vse, da bo Slovenija do 31. avgusta počrpala prav vsa sredstva, predvsem pa govorim o seveda nepovratnih sredstvih, ki so na voljo. Za konec. Največji dosežek tega mandata ni sprejetje enega zakona ali ene posamezne odločitve, ampak predvsem to, da smo v tem času
večjih zaporednih kriz uspeli ohraniti stabilne javne finance in predvsem zaupanje v državo. Slovenijo tako predajamo v dobrem stanju za visoko mednarodno kredibilnostjo in trdnimi temelji za prihodnji razvoj. Še eno stvar bi za konec povedal, da sem predvsem ponosen na to, da smo se lotili stvari, ki jih oportunistična politika da zadnjih 15 ali 20 let ni želela delati. Ali smo bili povsod uspešni? Ne, nismo. Ali so ostale stvari, ki jih je še potrebno izvesti? Da, absolutno. Ali smo se kakšnih projektov ločili napačno ali prepozno? Da. Ampak v eni stvari se pa absolutno verjamem, da nismo izneverili. To je v tem, da smo se ves čas trudili in poskušali delati v dobro državljanov Republike Slovenije in to, da normaliziramo stanje v naših državi. Verjamem, da je marsikdo že pozabil, kako je bilo v tej državi pred 5 leti in upam, da se tega ne bo potrebno spomniti v naslednjih mesecih in letih. Hvala lepa. Hvala, Klemen. Torej, kakšen je bil trud celotne ministrske ekipe, dosežki te vlade, pa bo zaključno besedo imel naš predsednik vlade, dr. Robert Golob. Izvoli. Spoštovani, Slovenija je danes v dobri kondiciji zato, ker se pred krizami nismo nikoli umaknili, ampak smo z njimi upravljali. Ker smo začitili ljudi in podjetja, ker smo vlagali v znanje, znanost, infrastrukturo, zdravstvo, razvoj in odpornost. In ker smo tudi v najtežjih trenutkih verjeli, da država ne sme samo gasiti požarov, ampak mora ves čas graditi prihodnost. Za trenutek ne bi želel govoriti samo kot predsednik vlade, ampak kot človek. Človek, ki ima to državo rad. Zato ne želim govoriti o številkah, o tem je bilo že dosti povedano, zato ker država niso samo številke in kazalniki, država smo predvsem ljudje. V teh letih, ko sem bil predsednik vlade, in zato sem zelo hvaležen, sem srečal veliko ljudi, ki so me vedno znova opominjali, zakaj je politika sploh pomembna. Srečal sem ljudi, ki so v poplavah izgubili občutek varnosti, nekateri so izgubili vse. Nikoli pa niso izgubili svojega dostojanstva. Srečal sem gasilke in gasilce, ki niso spraševali, koliko časa bo trajalo, da bodo požar ukrotili, ampak kam morajo iti. Srečal sem zdravstvene delavke in delavce, ki kljub utrujenosti niso nehali niti za trenutek skrbeti za druge. Srečal sem učiteljice in učitelje, ki razumejo, da ne poučujejo samo predmetov, ampak vzgajajo naše otroke za prihodnost. Srečal sem delavce, podjetnike, kmete, raziskovalce, prostovoljce, mlade in starejše, ki vsak po svoje dokazujejo to svojo izjemno moč, ki jo dajejo Sloveniji. In zato sem danes predvsem hvaležen za to izkušnjo zadnjih 4 let. Hvaležen za potrpežljivost, tudi za kritiko, takrat, ko je bila upravičena, za zaupanje, kadar je bilo najtežje. In za vse tiste tihe, vsakdanje napore vseh naših sodelavcev in sodržavljanov, ki se nikoli ne znajdejo na naslovnicah, a v resnici držijo našo državo skupaj. Vem, da so bile spremembe in teh ni bilo malo, tudi naporne. Da marsikdaj niso prišle tako hitro, kot bi si jih želeli, in tudi sam bi si želel, da bi šle stvari hitreje. Ampak zrele politike ne merimo samo po obljubah, še manj po hitrosti obljub, temveč predvsem o tem, ali tudi izpelje dejanja. In ali so ta dejanja tista, ki pripeljejo do trdnih rezultatov. Zato ena velika hvala vsem pripadnicam in pripadnikom civilne zaščite, gasilkam, gasilcem, policiji, vojski, zdravstvenim delavkam in delavcem, socialnim službam, županjam in županom, občinam, gospodarstvu, sindikatom, nevladnim organizacijam, kmetom, vzgojiteljem, kulturnikom, športnikom in prostovoljcem. V času kriz in tudi med krizami se je pokazalo, da je moč Slovenije predvsem v ljudeh. Tudi institucije so pomembne, ampak ljudje so tisti, ki naredijo dejansko razliko. In tisti, ki znajo vedno znova stopiti skupaj takrat, ko je to najbolj potrebno. Hvala vsem državljankam in državljanom za vse, kar ste v teh letih
nosili skupaj z nami. Negotovost, spremembe, krizne trenutke, radosti in predvsem odgovornost za skupno dobro. Zaradi vas Slovenija ni le država, institucija, ampak skupnost ljudi. Ljudi, ki znamo vedno ostati povezani. Po 4 letih je Slovenija država, ki zna stati sama na svojih nogah. Tukaj živijo dobri ljudje, imamo odlično znanje, močno skupnost in predvsem jasno prihodnost. Slovenija je v tem negotovem svetu ohranila stabilnost in je varna država. To je največ, kar lahko odgovorna politika zapusti kot svojo dediščino. Srečno Slovenija! Hvala, predsednik, spoštovani novinarke in novinarji. Izvolite vprašanja. Dober dan, Anže Božič, Pop TV. Jaz bi imel 3 vprašanja za vas, gospod Golob. Eno se tudi mogoče na gospoda Mesca navezuje deloma, pa eno za vas, gospod Boštjančič. Prvo, če začnem, gospod Golob, zdaj ministri Janševe naslednje vlade bodo potrjeni jutri, očitno večina v parlamentu je. Vi ste včeraj sodelovali na odboru za zunanje zadeve, ste tam debatirali o bodočem zunanjem ministru, zanima pa vaša kompletna ocena bodoče ministerske ekipe in pa mogoče največje prelomnice, ki jih pričakujete glede na oddelan mandat. Drugo me zanima, tudi v parlamentu se je razvila precej ostra polemika ob teh soočenjih oziroma ministerskih zaslišanjih in je Stevanović zapisal eno precej ostro besedo na račun vaših poslank v smislu, da se določene poslanke Svobode obnašajo kot tako pocesniško, da bo to še veselje. Prosim za en komentar tudi tega. In pa zanima me tudi točka glede tožbe proti Južni Afriki, kjer se je zdaj izkazalo, kar so kolegi pridobili po informacijah javnega značaja, da ste vi najprej bili za, potem pa proti, zakaj ta preobrat. To je tudi vprašanje gospod Mesec za Levico. Za gospoda Boštjančiča pa kaj pričakujete danes od ocene Evropske komisije? Vi ste verjetno že v tem malo obveščeni glede presežnega primanjkljaja, prosim. Hvala, predsednik. Kar se tiče ocene bodoče vlade, jutri je glasovanje o njej in bom imel tudi svojo predstavitev. V teh dneh smo slišali od kandidatov marsikaj. Jaz si zelo želim, da bojo kandidati se držali svojih besed. Sam sem bil prisoten na odboru za zunanjo politiko, kjer sem tudi član in pričakujem od novega ministra, da bo svojo načelnost in kredibilnost, ki jo je včeraj tudi predstavil in zagovarjal, predvsem kredibilnost na področju spoštovanja mednarodnega prava in človekovih pravic uveljavil tudi v novi vladi. Sem napovedal že včeraj, da verjetno ne bo imel lahkega dela, pa vendar verjamem, da bo znal upravljati svoje naloge na ustrezen način, kot je bil tudi včeraj predstavljen. Glede vulgarnosti posameznih poslancev in poslank ne bom jih komentiral, napovem pa že sedaj, da bodo najverjetneje tisti, ki se počutijo prizadeti zaradi teh vulgarnosti, sprožili ustrezne postopke in Svoboda jih bo pri tem v celoti podprla. Tak govor si je do zdaj privoščil samo eden in je zato tudi moral odgovarjati na sodišču. In očitno se slabe navade hitro prijemljajo novih poslancev in prav je, da za njih tudi odgovarjajo. Glede tožbe pa vas ne razumem, na kateri točki naj bi se nekdo premislil. Tisto, kar se je pokazalo in kar ves čas govorimo, je, da je prišlo na tej točki do različnih pogledov na eni strani, in to sem tudi sam povedal, na eni strani je naše srce si želelo, da se tej tožbi pridružimo, politična realnost nas je pa vodila do tega, da smo na koncu sprejeli sklep, kot je bil sprejet. Sam sem bil pri glasovanju vzdržan, ravno zaradi tega, ker nisem želel vplivati na ministre, ki so glasovali po svoji vesti, takrat, ko so jim bili predstavljena vsa stališča, ki so med seboj včasih tudi v navzkrižju. Ja, kar se nas tiče glede tožbe Južnoafriške republike, stranka Levica je bila vedno tukaj zelo jasna. Podpirali smo, da je treba pristopiti k tej tožbi. Podpirali smo, da mora Izrael odgovarjati za genocid v Gazi in tako je naše trdno stališče tudi zdaj. Kar se tiče tega, kar portal Info360 danes piše,
To smo večkrat pojasnjevali v predvolilnih soočenjih, o tem nimam nič novega za povedati in gre predvsem za politična podtikanja, da naj bi si stranka Levica glede tega premislila. Nisi premislila. Jaz bi še eno stvar dodal k temu. Naša vlada je bila tista vlada, ki je priznala Palestino. Naša vlada je bila tista vlada, ki je sprejela sankcije ne samo proti Izraelu kot državi, ampak sankcije tudi proti posameznim najbolj odgovornim v izraelski vladi za zločine, ki se dogajajo tako v Gazi kot na Zahodnem bregu. Jaz sem že včeraj napovedal novemu ministru za zunanje zadeve, da pričakujem, da se bodo tudi v bodoči vladi držali mednarodnega prava. Če se ga bodo, potem nobena od odločitev, ki smo jo sprejeli v naši vladi, ne bo spremenjena. In mislim, da bo takrat se pokazalo, kaj je resnica in kaj so samo prazne besede ali manipulacije, ki se jih pač bodoča vlada je šla, predvsem v predvolilni kampanji, zdaj bo pa čas, da pokažejo svojo pravo barvo. Klemen. Ja, glede vprašanja presežnega primanjkljaja, na kratko ne pričakujem nič posebnega. Mi smo bili v naši komunikaciji z Evropsko komisijo ves čas transparentno. V rokih smo podajali pojasnila. Tudi po 1. maju sem osebno pisal Evropskemu komisarju in mu seveda pojasnil o ukrepih, ki jih je še ta vlada sprejela za to, da proračun stabilizira v okviru planiranega primanjkljaja in hkrati seveda smo tudi opozorili na ta interventni zakon, ki ima zaenkrat še negotovo prihodnost, da seveda učinki le tega pa niso upoštevani. Tako da verjamem, da ne pričakujem kakšnih presenečenj danes strani Evropske komisije in tako kot sem napovedoval že zadnjih nekaj tednov oziroma mesecev, če bi ta vlada ostala, bi absolutno zagotovila, da bi bil proračun v smislu odstotka primanjkljaja tak, kot je bil planiran ali nižji. Hvala. Vprašanje STA. Lara Draškovič, STA. Morda zdaj pred jutrišnjim glasovanjem o ministerski ekipi gospod Golob, gospod Mesec zavajal kot šefa strank. Kakšno podporo napoveduje ta ministerski ekipi? Se je znotraj odhajajoče koalicije že izkazalo, kdo je bil tisti 51. glas pri mandatarju in kaj pričakujeta jutri? Pa morda tudi kako poenoten bo zdaj ta odhajajoči vladni trojček, ko se selite v opozicijo. Danes smo videli ministrov iz SD ni bilo na seji, vajeni stranki imata tudi na nekaterih področjih različna stališča, delimo članstvo v NATO. Torej, kje boste ravnali enotno, kje boste morda vsaka stranka šli nekako bolj svojo pot in pa ali bo vsaka izmed strank se pogovarjala z gospodem Janšo o podpisu partnerstva za razvoj, ki ga je že napovedal, da ga bo ponudil opoziciji. Verjetno bom začel pri tej zadnji. Ne verjamemo v iskrenost takih namer, verjamemo samo v dejanja in dejanja te koalicije se kažejo v sprejetih zakonih. Noben od sprejetih zakonov do zdaj ni tak, da bi ga lahko kakorkoli podpirali in zaradi tega tudi ne verjamemo v iskrenost ponujenega partnerstva. Kar se tiče glasovanj, v Svobodi se ne ukvarjamo s tem, kdo je bil 51, ker smo prepričani, da ni bil nihče iz Svobode. Verjamem, da je v Levici podobno, za vse ostalo boste pa morali vprašati koga drugega. Kar se pa tiče delovanja v državnem zboru, jaz mislim, da je tle treba biti zelo iskren, tudi do volivcev in volivcev. Trenutna koalicija, ki sicer pravi, da ni koalicija, ampak v resnici deluje kot taka, ima zelo stabilno večino skupaj s podporo resnice in verjamem, da bo tako še en čas ostalo in temu primerno se tudi obnašajo. In mi se moramo na to tudi navaditi. Ne moremo pričakovati čudežev, kar pa ne pomeni, da ne bomo na vsako njihovo dejanje, ki bo šlo v škodo Slovenije, ne samo opozarjali, ampak naredili vse, da preprečimo njegovo uveljavitev. Zato že zdaj napovedujem, da bomo zelo aktivni v opoziciji, tako pri vlaganju presoj na Ustavno sodišče, takrat, ko bomo ocenili, da posamezni zakoni ne ustrezajo
naši ustavni ureditvi, kot tudi pri preverjanju zakonov, ki posegajo v koristi ljudi, v dobro države na referendumih. To je tisti mehanizem, ki ga kot opozicija imamo na razpolago. Zakaj? Zaradi tega, ker dokler koalicija nenačelna deluje, takrat imaš kot opozicija pač možnosti predvsem v tem, da ljudi nagovarjaš neposredno. In to bomo tudi počeli. Vsak dan, vztrajno in odločno. In ne, to se ne zaključi z izvolitvijo vlade, ampak se z izvolitvijo nove vlade šele začne. Luka? Ja, šaljivca, ki je oddal 51. glas za Janeza Janšo kot mandatarja v naših vrstah, kot je že predsednik povedal, ne boste našli. Kar se tiče pristopa k tako imenovanemu partnerstvu za razvoj, imamo osrednjo težavo, da z bodočo koalicijo v temelju ne strinjamo glede smeri razvoja in tega, kaj razvoj sploh pomeni. Mi smo kot vlada pokazali, da lahko socialna država in gospodarski razvoj hodita z roko v roki, da lahko hkrati dograjujemo socialno državo z dolgotrajno oskrbo, stanovanjsko politiko, reformiramo pokojninski sistem in tako naprej, in hkrati se gospodarstvo razvija. To je razvoj, v katerega mi verjamemo. Razvoj, v katerega verjame prihodna koalicija, je precej drugačen. Prepuščanje javnega zdravstva zasebnikom. Prepuščanje stanovanj tistim, ki jih oddajo preko Airbnb-a. Ukinjanje oziroma izrivanje sindikatov iz socialnega dialoga. To so, komentiram, samo prve poteze te vlade. In v tak razvoj mi ne verjamemo. To je razkroj socialne države, kot jo poznamo. In pri tem na noben način ne morejo računati na našo podporo. Obratno, jaz trdno verjamem, in to je odgovor na tretji del vašega vprašanja, da v opoziciji med tremi strankami kljub naši različnosti obstaja velika usklajenost na ravni vrednot, kar smo pokazali tudi kot vlada, se pravi strinjanje o tem, kaj je dobro in kaj je slabo, in verjamem, da bomo na ravni vrednot, obrambe socialne države, obrambe javnega zdravstva, obrambe demokratičnih načel in standardov delovali kot opozicija enotno. Hvala. Izvolite. Marko Valadžija, Ena Slovenija. Dve vprašanje za vas, gospod predsednik vlade. Zanima me, kako načrtujete, da bo jutri potekala primopredaja poslov zvečer po glasovanju v državnem zboru z novim predsednikom Janezom Janšo, in pa morda še eno vprašanje, če se ne motim, na današnji seji vlade ni bilo ministra iz vrst SD. Kako to komentirate, zakaj? Danes ste tukaj sicer na ravni podpredsednikov, ampak nekako bi bilo pričakovati, da bo tudi tretja koalicijska stranka bila danes tukaj. Hvala. Zato se boste morali obrniti na njih. Opravičili so se ministri zaradi drugih obveznosti, podpredsednica je v tujini. Za kaj več se obrnite na njih, ampak jaz temu ne bi pripisoval nobenega velikega pomena. Glede primopredaje, ne boste verjeli, imava celo prakso. Bo ponovila vajo, pa verjamem, da ne zadnjič. Še kdo, če ne bi počasi zaključili? Spoštovane novinarke in novinarji, hvala lepa za vašo prisotnost. Lep in uspešen dan še naprej. Hvala. Hvala lepa.